Darko, a sem ti povedal, da se krma razburja. Svinska rebrca bova kuhala. Boma kuhala, jaz bom kuhal, ti pa... Se bravam, kaj bi ti brez mene? A sem ti povedal, da sem jaz mal gasilca? Mala? Uh-huh. Malo? Ha? Kaj to je, pol gasilca? A daj, no. Za naše svinska rebra s krompirom potrebujemo seveda rebra, katerim smo odstranili kosti. Za 4 ljudi potrebujemo ene kilco. A misliš, da bo fantom pa punci iz Radelj všeč pujs? Vsem so to bolj rečni ljudje, a veš, se prihajajo iz Radelj ob Dravi. Kaj pa, če bi mi dva eno ribca že niše pripravila? Pristavimo 5 litrov vode, katero začinimo z lovorjem, zvezdnim janežem, celim poprom, rožmarinčkom in damo svinske rebra za 20 minut not. A si predstavljaš, da bi obstajala žival, ki bi bila križanc med pujsom pa ribo? Ta prava svinska ribca, kako bi si rekel? A bi bila pujstr, prasom, skušunka ali pa že vem, kit porka? Vmes, ko se rebra kuhajo, naredimo ogen, da dobimo čim več žerjavice. Ne vem, no. Gasilce ješ povabil na žur z odprtim ognjem v zaprtem prostoru. To je tako, kot bi policaje vabil na rob banke ali pa ločitvenega odvetnika na obletnico poroke. Pa dobro, imaš ti kakšen predlog, kak se zakuri žar brez ognja? Ne, sam pravim. Za nas, gasilce, je varnost na prvem mestu. A ja, oprosti, jaz sem pozabil, da si ti gasilc. V kjeri brigadi si že ti bil? Oni, za gašenje pod pultom? Rebra smo vzeli iz kropa in kožo narežemo na kocke. Temu se v kuhini strokovno reče hrvaško rezanje ali kroatizacija. Medtem ko je kranjski način rezanja tok na tanko, da skozi rezino špeha sosedovo bajto vidimo. Meso še nasolimo, popopramo, pražena koriandrova semena in kumino. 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 Tako Gorenc vsak petek pride iz gostilne. Kumino. A štekaš, Darči? Kumino, a veš, kumino. Vso zelenjavo, se pravi, krompir, korenček, por, suhi paradižnik, česen in šalotke, zrežemo na približno enake dele. Približno? Lepo te prosim. Eksaktno, čist isti so. Zgledajo tako, kot ponedeljki v službi za nedoločen čas. Sploh jih ne ločeš med sabo. Zelenjavo. Damo posodo. Začinimo z soljo. Zalijemo z jušno osnovo. Dodamo lovor. In zvezdni janež. Zvezdni janež? Kaj je to? Začimba iz Star Treka. Beam me up, Scotty, čuj! Zelenjavo razporedimo po dnu posode, dodamo kos mesa in damo peč pod žerjavico za približno 1 uro in 45 minut. Kaj približno 1 uro in 45 minut? Kaj to pomeni približno? Kdaj ti zjutraj ostaneš? Približno 7 pa 4 minute. Kdaj pridejo gasilci, ki smo jih priklicali? Čez približno 1 uro pa 7 sekund. A to? Miha, a mi lahko najdeš, prosim, lepo številko od trgovine z malimi živalmi? Ja, zakaj? Ja, da jih pokličem, če te mogoče nazaj vzamejo.